Živijo, živijo in dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter, danes se potepamo pa na meji med Savinjsko pa Koroško regijo. Grem pa na edini bojda vulkanski hrib v Sloveniji, Smrekovec. Danes pa nimam zmiksanih, ker nisem imel blenderja, ampak kar cele. Da si takoj že domačinom opravičam, ne vem, ali je Smrekovec ali Smrekovec ali Smrekovec. V glavnem, po naše je Smrekovec. Mislim, da pa tukaj v Savinjsko je pa Smrekovec. V glavnem nima veze. Vemo, kam grem. Je pa že tale pot do tukaj izhodišča Bele vode bila kar tako doživetje. Še tudi približno si nisem mislil, da so tle take ozke dolince, globoke doline, prav neverjetno, res. Bo treba tole še prijetno malo pogledati, pa se malo sprehoditi po teh dolincah. Drugače pa možno, da bom nadaljeval vzpon še do najvišjega vrha Smrekovca, da našel sam na Smrekovec, ampak še do najvišjega vrha, ki se zdaj ne spomnim, kako se imenuje. Tako da bomo pa videli, kako pa kaj bo dan potekal. Pičimo. Spadajo pa tele bele vode že po Šoštanj. Saj kakor na zemljevidu kaže, in tako da smo že v šaleškem koncu. Upam, da si slišal vse te ptičke. Kmalu bo čas za slačenje. No, nekje na vrh smo, enega sedla. Še pogled nazaj. Smo že skoraj 1000 metrov visok. Grem pa prvič na Smrekovec in tudi prvič sem v teh koncih. Ta dolina Bele vode, pa to si najbrž ste že dojeli po mojem uvodu. Ampak hotel sem reči, da sem čisto izgubljen, da pojma nimam, kje sem pa kam grem. Tole je pogled proti belim vodam, tle spod je izhodišče moje. Jaz sem prišel z tele strani, tamle dol je sedlo. Sem pa mislil, da gre pot tudi naprej, da je dolina naprej, ne. Pa tle dol izvir, prvi izvir Ljubije, kakor sem razumel. Sem enega gospoda na nesrečo. Pa ponikne, pa pol nižji spet ven priteče. V glavnem tole gor je pa ne Smrekovec, sem pa Golteso. Gor je Boskovec pa to, tako da mi gremo pa tle naprej, tam ne vem, Kapelce, pa desno gor je Smrekovec ali Smrkovec. V glavnem, ja, zdajle mi je malo da orientacije tale gospod. Pa za trenutek se tle usedel pa še malo razgledal. Tako, kot sem že v prejšnjem videu rekel, če ne veste, kje ste, tukaj okoli se hitro znajde. Se pravi, tole dol, tole bo že Pohorje.
Na telih samotnih domačijah me pa vedno ta mogočna drevesa impresionirajo. Preden grem pa v Gošo, pa še en razgled. Sem glih prejle razmišljal, slovenščina pa ta narečja, koliko imamo za eno tako enostavno stvar, kot je gozd, koliko imamo različnih besed. Tukaj okoli je Goša, pol pri nas je tudi hosta, pa gozd, pa les tudi. Ne vem zdaj, kaj je tam v Prekmurju, pa kakšna Bele krajina, pa. Ampak vseeno se pa še razumemo. A ni to zanimivo? Ojoj, kakšna lepa pot je. Kako je lepo tlele. Sem pa zdajle prišel na idejo, da najbrž je smrekovec tudi zato, ker so same smreke, zelo redko kakšen listovec opaziš. Po tej plati, se pravi po smrekah, me zelo spominja na Pokljuko, ampak po kamnih pa tako pa to bi rekel čisto kot na Pohorju. Razpotje, levo je proti Goltem, dom na Smrekovcu še 15 minut, Črno na Koroškem 3:15 samo, isto Šoštanj 45, 3:45. Po pravici povedano sem si pa tole pot do doma na Smrekovcu predstavljal, da bo bolj po travnikih, se pa še tle zdaj odpre. Do Boskoca skoraj 2 uri. Ta bila pa podobna kot prej. Tukaj imam, mislim, da nekaj napisano o geologiji, o ugasnem vulkanu. Evo in prijazen kuža, gremo pa razgled pogled. Kar lep nabor poti. Sem se odločil, da sem tlele pol za nazaj v glasu, ko bo še malo bolj toplo in bo še bolj lušten na sončku posedeti. Jaz sem pa še 15 minut. Do prvega cilja seveda. Pa mislim, da je Komen, moram pogledati prav, kam sem pol namenjen. Joj, kakšen lep vrh je tale Smrekovec. Hudo. Se malo oblečem, pa gremo po razglede. Gremo za začetek le proti zahodu. Telih tam ne poznam. Tole bo Raduha, tole je Komen, moj naslednji cilj. Pa imamo Kamniške, seveda ta leva, ta visoka Ojstrica, une desne. Verjetno, da je Planjava, ali so pa Rinke. No, saj nima veze. Pa je tole Leskovec, Velika planina, tole ne vem. Aja, Lepenatka pa Rogatec, to je proti Ljubljani. Menina planina pa Golte. Kele dol, gremo pa kele do Srčka. Koliko je meni to žalostno, da je treba take stvari pisati, da niso samoumevne. Pa gremo še na to stran pogledati, Tole dole
seveda Šoštanj pa Velenje, pa jezera, rudniška. Pol tole smo že rekli, da je Pohorje. Tukajle pa Uršlja gora. Včeraj sem jo cel dan iskal gor po Golteh, pa je nisem videl, ker se je za Smrekovcem skrivala. Ostalo te pa na dronu videli. Še dve punci ste gor prišli, smo malo poklepetali. Zdaj pa počas čas, da grem proti Komnu. To pa najboljš, ko vse te metre, ki jih dol narediš, vem, da jih bom mogel pol še enkrat gor, da še z malo bonusa. Lušten prostor za vdih pod Smrekama, zadaj pa pogled proti Smrekovcu. Ne vem pa, kva tale 14 pomeni. Napišite v komentar, če veste. Zdaj se pa tudi brez pomoči letalskih naprav vidi Koroška kraljica. Kakšno mogočno mrlišče. Kakšna pohodniška pravljica spet. Tale kucel obidem, pa je že moj vrh. Zanimivo je, da ni Komna nikjer napisanega. Zdaj se pa zelo lepo vidi tamle moj pa Alešov predvčerajšnji hrib, se pravi Menino planino, torej je bilo pa včeraj. In pa so pa Goltje. Za konc, finiš, se pa malo bolj uspne. Malo pod vrhom gre markirana pot levo. Jaz pa še telih par metrov do vrha. Upam, da bo kaj razgleda gor. No, to izgleda to. Tako raztegnen vrh je. Že 5krat premisliš, da zgor pa nisi. Razgleda pa bolj kaj ne nič. Tale vrh res ni bil vreden. Telih
ne vem koliko dodatnih 2 urc hoje. Zdaj grem še malo naprej pogledat, ker sem videl z drona, da je tak travnik, da upam, da bo kaj razgleda. Kaj pa to pravite? To je čisto nekaj drugega. Zdaj se pa kar malo bebčka počutim, ker sem si kar nekje vstal, pa določil, da je to vrh. Tamle še ne 100 metrov naprej je vrh. Dobro, da imam drona, pa sem malo zletel, ker tole bi pa bilo. No, za tole se pa splačal prijeti. Noro je. Držim palce. Tole je seveda peca. Pa naprej karavanke. Tole je Raduha. Tale bi mogla biti Ojstrica. Tale desno. Ko je to Krofička najbrž? Ne, Krofička je ta sprednja, zadnje je pol planjava. Ne vem, nima veze. Belka planina, Rogatec. Tole je Menina planina, dol se vidi Mozirje pa Nazarje. Golte, smučišče se lepo vidi. Tole pa pogled nazaj. Seveda Pohorje, Uršlja gora in še proti Avstriji. Malo dopolnitve. Tole po mojem, da je Olševa, pa zadnji se po mojem Košutov vidi greben. Tole pa je planjava, pa po mojem desno, da se tudi Brana vidno. Tako da, to je to. Zdaj pa gremo dol. Samo tole bi mi bilo pa res žal, če bi tamle unih 100 metrov preobrnil. Nič, gremo. Tole je pa pogled proti Smrekovcu. Tukaj dol je pa koča, pa zadnji se tudi dim vidi in tudi v tisto smer je moje izhodišče.
Tukaj po gozdu je prav the best hoditi, veliko boljš kot polet, ker je tole 5 cm snega. To je nič novera, ampak delkam pa tkele spet na tistele jase prišel, tam se pa predera, se pa tako kar za 2 hitrosti ustaviš. Tle pa zdaj 3 prestaje počasneje. Tukaj sem pa zgledal na razpotju. Tista pot, po kateri sem šel v drugo smer, tukaj gor. Tukaj gre pa desno, ena markirana pot. Upam, da bom našel. Izognem se Smrekovcu, pa grem direkt proti Koči. Markirano pot sem zgubil, ampak zdaj malo pod markirano potjo sem zdaj na eni vlaki, tako da ni nobenega problema, ampak vem, da moram sam prečeti kaj dol proti Koči, pa naprej. Sem pogledal malo na zemljevid in še bolj tale vlaka me bo zdaj na cesto pripeljala, pa ona cesta do Koče. Malo za oči spočiti. Zdaj pa teli cesti sledim do Koče. Zdaj, ko se sprehajam in tegale razdejanja, sem se spomnil onega gospoda zjutraj, ko sem srečal, sem ga vprašal, kako je bilo kaj s cesto, čez tisto ozko dolinco Sotesko, ko sem se gor pelil. Prav, da je par kilometrov, da je kar odnesel, oziroma kilometr, kar nekaj poti, da je odnesel, kar se tudi vidi. Zdaj so zelo lepo strugo obložili s škarpami. Je pa rekel, da je bilo urnebesje. Da tukaj res vseh teh hribov, ki to dol preteče, ni čudno, pa itak v Mozirje, tam še Savinja in malo više še Dreta. Zdaj pa po mojem sem že pri Koči. Ja, tam je gor Koča. Tale cela tura se mi je malo zavlekla in sem malenkost pozen, ker sem še zmenjen. Ste iz podcasta Vitamin P. Lahko tudi pogledate na YouTubeu njen kanal. Ima taka malo razmišljujoče teme, malo osebnostni rasti, o zdravju, vsem tako zanimive teme in se danes dobiva. In ne bi rad zamudil, tako da se zdaj ne bom v Koči ustavil, tako kot sem rekel, ampak pičim kar proti avto. Zanimiv, mojega izhodišča pa sploh ni gor napisanega. Tako milo rečeno zanimiv. Že to, da tega najvišjega vrha ni bilo praktično na nobeni tabli, pa toliko tabel imajo, pa ponavljajo se gor, sta 2 table z istim ciljem ali pa z isto točko. Nimajo pa zdaj izhodišča Bele vode, ki je, jaz si predstavljam, da je to eden od bolj priljubljenih izhodišč. Mogoče se pa motim. Tole sem že zjutraj posnel. A se tudi vam zdi, da gre za dol ful hitreje kot za gor? Mora imeti pa tale Cerkovca, mora imeti tudi zelo lep razgled. Zjutraj sem pil, da se treba malo frišati.
Kakšna lepa stara hiška. Ne piše, koliko imam do belih vod. Tle ne. Tukaj sem zjutraj pravil prvo slačenje. Smo že na cilju. Še ena tura, kot se šika. Ne vem, kaj naj sploh povem. Fantastično, super, presenečen nad lepotam tukaj. Začenši s tole dolino, gor razgledi fantastični, čisto ena druga perspektiva. Super mi je bilo na začetku, v bistvu nisem vedel, kje sem. Pol, ko sem malo višji, se ti malo razjasnil vse, ampak res super je tale Smrekovec. Za piko na i pa še to, da sem šel do najvišjega vrha, do Komna. Zdaj, ko nazaj gledam, bi mi bilo res žal, če ne bi šel. Poleti to itek veliko manj časa traja in jaz mislim, da se splača potegniti kaj dol. Pa če imate še več časa kaj jesti, sedete, malo uživate tam na travi, mora biti res noro. Tura čisto nič zahtevna, potem tudi označena dobro. Verjamem, da tudi tle, ko sem se jaz za nazaj izgubil, da poleti pač pot ohojena, pozim ni, se ne vidi, če ni sledi. Tako da tudi to mislim, da ne bi smel biti problem. Sicer pa, koliko sem šel jaz, greš dol pa, če ne drugega na cesto prideš. Kaj te pol pripelje do koče oziroma doma. To, nič, moje 3-dnevno potepanje po Savinjskem sredogorju se končuje, oziroma se zaključuje. Hvala Mitja, ker sem lahko spal v tvojem apartmaju. Tako da tisti, če imate kaj v planu, semle zahajati, pa iščete kakšen lep apartma, kjer je mir, lepi razgledi, vse to, potem me kar kontaktirajte, pa vam bom dal od Mitja, ali pa bom dal kar dol od Mitja kontakt v opis. To je to. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa seveda uživajte. Malo se vidimo. Čau!